Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat nas čaka res posebna in malce nenavadna zgodba. Namreč kralj Kaka I s svojim zvestim ministrom za velike in male potrebe vsako leto priredi, ne boste verjeli, tekmovanje v kakcih. Ja. In letos bo tekmovanje še posebej zanimivo, saj boste šteli domiselnost ter umetniška predstavitev. Le kdo bo ustvaril najzabavnejši hlačni izdelek in osvojil naslov zmagovalca. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Veliko tekmovanje v kakcih. Vsako leto je nenadoma štrbunknilo na dan. Kralj Kaka I je sredi kraljevega pogovora na lepem vzkliknil: Kakat, kakalulu, kakadu, kakaduš. Prosim, lepo hvala, vaše visočanstvo, se je priklonil kraljevi služabnik. Tako je vedel, koliko je ura. Takoj si bom velel poklicati ministra za velike in male potrebe. Dregni tole paličico, je rekel kralj Kaka. O ne, je pomislila kraljica, pa smo tam. Minister za velike in male potrebe je dregnil paličico. Je kralj spustil enega pukca. Oprostite, prosim, lepo hvala, se je kraljevi služabnik skoraj prelomil priklon. Razglašam, da je letno tekmovanje v kakcih odprto, je oznanil kralj Kaka. Minister za velike in male potrebe je brž zavihal rokave. Veliko tekmovanje v kakcih. Pojutrišnjem vas vse pričakujemo v našem gradu z vašimi najlepšimi hlačnimi pridelki. Letos je poseben poudarek na predstavitvi. Od vas pričakujemo nakakane umetnine. Kralj Kaka I. Tak razglas je izobesil po vsej deželi. 2 dneva pozneje so v dolgi vrsti pred gradom kralja Kaka potrpežljivo stali tekmovalci. Minister za velike in male potrebe je vse prisrčno pozdravil. Prebral je pravilnik. Poudaril, da bo ime zmagovalca za vse čase vklesano v veliko spominsko ploščo. Pripomnil, da je kralj Kaka edini član žirije. Na koncu pa vse spodbudno pozval: naj zmaga najboljši. Nato je dal kralj Kaka znak za začetek tekmovanja. Prva je pred kralja stopila gospodična krava. Svoj kravjek je lično odložila v čvrst karton za pite, kot da ga je še toplega prinesla od peka. Ni od muh, je mrmraje prikimaval kralj Kaka. Sploh ni od muh. Bratci kozlički so jih svojih bleščeče črnih bobkov sestavili stolpiče. Z velikim občutkom za ravnotežje in smislom za dramatiziranje so odparadirali mimo vidno zadovoljnega kralja Kaka. Tudi gospod Zajček se je domislil krasnega stolpa. Iz svojih bobkov in lesenih palčk je zgradil stopničasto stolpnico. Kandidat za stopničke, je kralj Kaka šepnil ministru na uho. Želva svojo trdo pogačo v srednjeveški železni kahlici
se ni mogla kosati z njim. 4 očarljive miške so družno prinesle velik kos kruha. V resnici je bil stiropor, iz katerega so izgrizljale rezino in jo pobarvale, da je bila videti kot namazana. Potem so jo s svojimi tankimi mišjaki zabelile kot z ocvirki. Tik pred njimi je slonček potiskal enokolesno mizico z gromozanskim iztrebkom. Ho, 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 kaka porcija, ga je občudujoče pohvalil kralj Kaka. Smrdelo je do neba. Ta je Atijev, je ponosno rekel slonček. Kuža je vedel, da je kralj Kaka po naravi šaljivec. Zato je svoje klobasice navihano poimenoval kakci na špakci. Se je od srca nasmejal kralj Kaka. Kakci na špakci, ta je pa dobra. Konj in pujsca, ki sta bila majčkeno zaljubljena, sta tesno sodelovala. Plod njunega dela se je imenoval Dobra papica, lepa kakica. Toda če, tako kot kralj Kaka, nisi bil pesnik po duši, si videl le 3 konjske fige na prašičji bruzgi. Za konec je Galeb pripravil pravi Kaka šov. Najprej je kralj Kaka dobil eleganten rdeč dežnik. Vljudno so ga prosili, naj ga odpre in si ga podrži nad glavo. Potem pa je Galeb razpeto blago pokakal do zadnje pike. Na Galebovo srečo jo je kralj Kaka odnesel brez packe. Ho, kaka akcija, za posračkat, je očarano vzkliknil kralj. Ravno ko je kralj Kaka hotel razglasiti zmagovalca, je iz trave ob vznožju gradu nekaj kriknilo. Ali natančneje, nekdo je predirljivo zacvilil, kar se je slišalo približno takole. Hej, je vzkliknila ena od mišk. Gospa Mravlja bi tudi rada sodelovala. Nemudoma prinesite kandidatko k meni, je kralj ukazal svojemu služabniku. Mravlja je kralju Kaku izročila majhen list papirja. Posebej za vaše veličanstvo sem nakakala tole, je vsa ponosna rekla. In je razočarano zagotrnjal kralj Kaka. Ko pa je minister za velike in male potrebe prinesel povečevalno steklo, je kralj Kaka lahko prebral, kaj piše na papirčku. Naj živi kralj Kaka. Ganjen sem, je zajecljal kralj s cmokom v grlu. In kako vzorno si to nakakala. Tako je gospa Mravlja tisto leto za mišjo dlako zmagala na velikem tekmovanju v kakcih. In njeno ime je bilo vklesano v veliko spominsko ploščo za vse večne čase. Samo poglejte. Bravo! Vse čestitke gospe Mravlji za zmago na velikem tekmovanju v kakcih. Kakšna zabavna zgodba, kaj ne? Kralj Kaka prvi je dokazal, da je v njegovem kraljestvu prostor za smeh, domišljijo in ustvarjalnost vseh vrst, tudi takšnih nakakanih. Bravo, kralj, za odlično idejo. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni simpatični pravljici z naslovom Kje je Kaka medved? Prijazno vabljeni k poslušanju. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi zmagovalke velikega tekmovanja v kakcih, gospe Mravlje in kralja Kaka prvega. Čau, čau! O, kaka luštna pravljica.